pomembna tekma. Hkrati prvo tekmo doma v ligi za obstanek. Bilo potrebno zmagati, gosti so prišli spuščeno, niso imeli kaj izgubiti. Mi smo se na njih zelo dobro pripravili, poznali vse njihove napade. Hkrati s tem smo tudi vedeli, ki so največji vodijo, predvsem mislim na Juriča in pa Tribunoviča. Tribunoviča nam je uspelo dobro zaustaviti, medtem ko nam je Jurič delal zelo veliko problemov. Vsakemu času igrali dobro tekmo. Z druge strani moram počestitati vsem svojim fantom, da so dali maksimum na tej tekmi, vsak po svojih sposobnostih in odigrali tekmo.